Tame, gospod reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Zadnja naravna katastrofa, ki je pred dobrim tednom dni prišla nad naše kraje, je naredila veliko škode, predvsem v gozdovih. Veliko je polomljenega drevja, zato sem se odločil, da preverim takole iz prve roke situacijo tu v okolici Maribora z enim izmed večjih lastnikov gozdnih površin. Tukaj gospod Švarc je bil tako prijazen, da me je popeljal v enega izmed svojih gozdov in tu lahko rečemo je res porazno. Gospod Švarc, dober dan. Dober dan, čujte se, že niti ne vem, ker nisem še niti uspel pregledati, zdaj še bilo nevarno tu not hoditi po šumi, samo tako od oka, ko pogledam, to je pol šume uničeno. To je pol šume uničeno, na zadnje, da vam tak povem, na zadnje je bilo tak, ne vem, pred 100 leti, ko so Turki bili tu. Ano, to pa bilo malo več kot pred 100 leti, ne? Tak, 16. stoletje, ne? A dobro, par stoletij, no kaj zdaj recimo 100 let gora dol proti katastrofi, ki nas je doletela? A Turki so vam uničili gost takrat? Takrat je bila turška vojska, 800 lačnih turških vojakov je bilo tu not, vse so uničili. Oziroma pojedli, lahko rečem, ne? Ker Turk vete, da vse požere, ne? Ali pa iz hudobije uniči vse skupaj, ne? In tak je tak zgleda zdaj, ko je bilo par stoletij nazaj. Aha, slišim pa, da ste že začeli v bistvu z čiščenjem, motorna žaga poje tam malo naprej. Zdaj, če bi jaz začel s čiščenjem, te bi jaz čisto, te ne bi z vami tu spal. A to je drug gost. Ja, moja šuma, ja. A tu žaga, jo vidim, zdaj, ko smo prišli bliže. Vse te nisem sled, čak. Halo, halo, vgasni! Ja, kaj? Kaj delaš? Ja, pucam. Mislim, pucamo. Kaj pucate? Ja, šumo. Kaj si Kitaj čumo, če je vse uničeno, polamano? Če pa moja šuma? Kja moja? Kaj, v moji šumi si, ne moš moje šumo. Če imamo naročen, kaj ti najviš, kaj nam piše gor na kombiju pa traktoru tu? Kaj piše gor? Pucanje šume, kaj te to je? Ja, to je podjetje. V takih primerih. Podjetje pucanje šume. Ja, mi nastopamo v takih primerih, no. Kaj ne, pa ne, nastopajte druge, ne v moji šumi. Zdaj ni moje, tvoje, zdaj je uničeno, kak se piše? Kaj ni moje, moje je, kak moje. Kak se pišete? Pa kaj te tebe briga, kak se jaz pišem, beč vun svoj šume. Kak se pišete, ker ste pustili 48, pa kaj 48, 96 ur tako šumo. Pa kaj si blezati, lubadari, če... Lubadari v kolona hodijo. Pa, pa še včeraj vse dol padalo, ne moram počakati, da se spuca, vse skupaj, da je bolj lago očistim, pa daj beži vun šume. Kako se piše, da sem nekaj zadnjič? Pa kaj tebe bri, pa, čuješ moja šuma, tu ven se poveri Švarc, se pišem, okej, okay, beži vun. Švarc, ne ni čuda, sklado za kaj s tabo, sklado za primkom se tudi obnašate, na mislim, da bi jih valježen, račun tak dobite. Kaki račun, pa kaj si zblesal ti? Moj les, moja šuma, beži vun. Jaz to nema... Pa kaj mi nalagajo gor na prikolico les? Daj dol to! Ja, na prikolico, eh? Če pa je moj les to! Na analizo gre. Analizo. Kako analizo, daj... Je puno lobadra, če daj neme žučenja, daj ne jaz... Sam rad hodim tu pa pucam šumo. Mene država naroči. Kera država je tebe naročila, da v mojo šumo priješ, not? Le, les je bistvo last države, ti si samo gor napisan. In v takih bermerih mi gremo, not. Kdo mi? Ja, mi. Pucanje šume? Kolik si mi odpela, že? Ja, včeraj cel dan, kaj bom? Celi dan, včeraj si mi vozil les. To je treba za Ljubljano na analizo pela. Po kako analizo? Daj gremo dalje. Dobro, dragi dame in gospodje, kot slišite, bodite pozorni, če ste lastniki gostov, da naslednjič ne posabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Prav, kaj ta nema lesnost, če?